Drage gledalke in cenjeni gledalci Reflektorja, dober večer in dobrodošli v novi epizodi naše oddaje. V veliko čast, veselje in zadovoljstvo mi je, da ob meni sedi najbolj priljubljena slovenska pevka in s tem prav nič ne pretiravam, predvsem pa zelo srčna oseba Nina Pušlar. Nina, lepo pozdravljena in dobrodošla v družininem studiu. Ja, hvala za povabilo. Z velikim veseljem. Prijetno je tukaj pri vas. Res je, hvala lepa. Delimo te misli in poglede in z gledalci bova, upam, podelila veliko minut zanimivega pogovora. Intervjujejo si vajena in ne dvomim, da nam bo tole v redu uspelo. Povej mi, prosim, najprej bomo takole, da pojasniva, ker se pač poznava, sva se domenila, da se tikava. Dejva. Upam in verjamem, da nama ne boste zamerili. Torej, povej najprej za ogrevanje, s čim si se ukvarjala v zadnjih tednih? Kaj ti je polnilo dneve? Ja, največ časa sem preživela na plesnem parketu, ker sem se pripravljala na snemanje novega videospota, mojega zadnjega videospota za pesem zadnjega albuma z naslovom Čiste trme. Pravzaprav je bilo to snemanje videospota zame tako en ful velik izziv, nov izziv, in jaz sem take izzive zelo rada, ker ko sem poslušala pesem in razmišljala o videospotu, sem imela non-stop pred seboj ta ples. Ples, skozi katerega lahko skozi igro pokažemo to, o čemer pesem govori. Te kontrasti, ta nasprotja, ne? Ljubezen, pa včasih tudi prepir, ki pride. In se mi zdi, da je to tudi sestavni del našega življenja, v bistvu kontrast, dobro, včasih tudi slabo, sonce, dež, ne? Tema, svetloba, to so kontrasti, brez katerih enostavno ne moremo, pa življenje mogoče tudi ne bi imeli. Na trenutke sem prav začutila tudi skozi ta ples pa priprave, da ne bi imelo življenje takega ognja v sebi, če ne bi bilo tega, ne? Če ne bi bilo teh vrhuncev, ne? Če bi bilo vse tako enoznačno, bi bilo mogoče kdaj v življenju dolgočasno, ali pa ne bi bilo mogoče tako zanimivo, kakor je. Ker navsezadnje človek tudi vse skozi ne more živeti in delovati in bivati na vrhuncu. Mislim, ja, jaz imam rada vrhunce, rada imam dobre projekte, rada imam, da se veliko stvari dogaja, da so pestri dnevi. Po drugi strani imam pa tudi zelo rada, da sem samo doma, pa da je umirjeno, pa da tudi recimo pride neko obdobje, ko se lahko posvetim samo ustvarjanju, pa ni koncertov, pa ni takšnega tempa, kot je recimo trenutno v življenju. Ja, in prisoten. Leto 2025 zate gotovo ni in ne bo umirjeno, zato ker praznuješ eno čudovito obletnico, 20 let kariere, 20 let bo decembra od zmage na Bitki talentov pri Mariu in s koncertom junija boš obeležila teh 20 let, ampak k temu še prideva. Absolutno čestitam ob tej obletnici, častitljivi. Lahko sestaviva nekakšen duo odgovorov, prej, potem, before, after. Kakšna je bila Nina Pušlar in glasbeno in osebnostno leta 2005? 2005 sem bila mogoče v enem takem po drugi strani, ne, ker je bilo to obdobje Bitke talentov pa vsega dogajanja povezana z Bitke talentov in začetkom moje glasbene poti zelo dinamično, zelo lepo, zelo pozitivno. Bilo pa mogoče po drugi strani v tistem obdobju eno izmed najtežjih obdobij v mojem življenju. Tako da sem bila v tistem obdobju zelo, rekla, umirjena, zelo zaprta vase in zelo tiha. In takšno se me tudi spomnijo tisti, ki so takrat bili z menoj v tej oddaji, ki so me spremljali na mojih začetkih in me tudi kot tako opisujejo. In se tudi sama zelo dobro spomnim tega obdobja svojega življenja. Tako da po tej plati bi lahko rekla, da sem zdaj drugačna. Kar se pa tiče same glasbe, je pa v bistvu ena ful lepa stvar, ki sem jo ugotovila, če primerjam, kako sama dojemam ali pa čutim svojo prvo pesem Ni ona, takrat pa danes, v tistem obdobju in zdaj še vedno jo obožujem in takrat sem jo že oboževala. Ne? Ampak prav zanimivo je, kako jo jaz danes po 20 letih dojemam ali pa razumem
ali pa čutim, ali pa izvajam, pojem na čist drugačen način, kot sem jo pred 20 leti. Kaj zdaj čutiš? Praktično še otrok. Ja. Stara si bila 16-17 let. Ja. Takrat se mi je zdela super vrhunska pesem in jaz sem bila tako vesela, da je prišla v moje življenje kot moja prva pesem, ker sem si od nekdaj želela sodelovati z Matjažem in Uršo Vlašič. Pela njune pesmi, vseh izvajalcev, za katere sta ona pisala pesmi, sem jih jaz doma pela kot najstnica. In to, da sta prav ona napisala mojo prvo pesem, je bilo zame res veliko, veliko veselje in prelepa izkušnja. Ampak samo besedilo nisem jaz niti toliko spuščala. Ni mi bilo moteče, nisem se s tem veliko ukvarjala, pesem je bila pa vrhunska, važno, da so bile kitare, veš? Ker jaz sem si od nekdaj želela imeti svoj band. Rock band. Rock band. Jaz sem tudi nastopala pred Bitko talentov v eni Daylight pop dekliški skupini, to ti zelo dobro poznaš, ker si z naših dolenjskih koncev, ne? In rock zasedba Silencija. Tam sem pela pa Rammsteine, pa Evanescence. Tako da, ampak meni je bilo samo pomembno to, da jaz pojem, ker to sem res rada počela. Vse popoldneve po pouku doma v svoji sobi, ne. In sploh ni bilo pomembno, katera zvrst. In potem, ko je prišla moja prva pesem, kot sem že rekla, ne, mi je bilo pomembno to, da ima pesem kitare, da ima ta pridih žive izvedbe, rock benda, ne. In takrat se prav spomnim, da so mogli na mojo željo tudi dodati še kitare dodatno, ne, v aranžma. In so to naredili, kar sem bila zelo, zelo vesela, ne. In potem, ko so skozi leta nastajale različne preobleke te pesmi, sem tudi ugotavljala, kako je to zanimivo, kako odraščaš ob svojih pesmih, ne. Ob svoji poti, kako sem se spreminjala seveda kot oseba in kot iz punčke, punce, najstnice, pa zdaj mogoče v malo bolj zrelih letih življenja, ne, s kakšnim izkušnjo več in zato tudi skozi življenje, ko greš, pesmi dojemaš na drugačen način, ne, ni ona ena takšnih, ne, ki jo danes mogoče kot ženska v teh malo bolj zrelih letih drugače razumem ali pa čutim, ne, kot 16 let stara Nina. Ampak povej mi, greva še malce bolj nazaj. Povej mi, kako je iz deklice, ki je namesto mikrofona imela mamino krtačo za lase, postala pevka. Kako si postala pevka? Kako si prišla v tej skupini, kjer si delovala? To je bilo zelo spontano. Še v času naše osnovne šole, na zaključku valete, sem jaz z mojimi novimi prijateljicami skupaj sestavila skupino. Smo rekli, bomo nastopili na naši valeti, presenečenje za naše sošolce, učitelje, vse zaposlene v šoli. In takrat izvedle, mislim, da 2 pesmi, ki so nam bile takrat zelo pri srcu, smo jih pač vsi kot najstniki oboževali. In smo požele tako navdušenje na naši valeti, tam v tistem našem prečudovitem amfiteatru, pred srednjo šolo in takrat še osnovno šolo. In smo rekli, kaj pa, če bi me kar nadaljevale. In smo potem začeli sodelovati tudi z enim našim glasbenim mentorjem iz naših krajev, s katerim smo potem ustvarili nekaj avtorskih pesmi. Potem vzporedno sem pa dobila še povabilo, da začnem prepevati v eni rock zasedbi, Silencija. Oni so bili pa z Grosuplja, blizu Ivančne Gorice, ampak iz drugega okolja. In sem šla na eno njihovo vajo, rekli so, če bi lahko za poizkus odpela pesem Evanescence, to je Bring Me to Life, kar zahteven komad takrat, glasovno, zelo je bilo takrat zame, to se spomnim. In jaz sem to uspešno oddelala in začela prepevati še v tej rock zasedbi, ne. Še kot osnovnošolka ali na začetku srednje? Tako. Ja, in to se je vse dogajalo potem pač enostavno zelo, zelo spontano, ker vedno, ko smo bile s puncami, še prej s prijateljicami, smo vedno, kjerkoli smo bile, smo pele, vsako prosto minuto smo izkoristili, da smo se snemale pa plesale, ne. No, nekaj teh posnetkov sem vključila tudi svoj videospot Ironija, kjer nastopam še z 2 mojima prijateljicama in one 2 sta bile tudi z mano takrat v tisti dekliški skupini. Elvira in Katja. Elvira in Katja, tako. Greva zdaj na tisti drugi del odgovora, torej na potem, kakšna je Nina danes. Imaš bolj trdo kožo, si bolj odločna, si kje bolj čuteča morda?
Ja, vse tega je verjetno res. Vse to je verjetno res, ker sigurno te življenje samo že, brez da karkoli počneš, da samo si, te spreminja, te spremeni, zoriš, odraščaš, potem pa še vse izkušnje, ki jih dobivaš, pa seveda izoblikujejo, ne. Izklešejo, ja. Tako, in danes sem sigurno z 20-letnimi izkušnjami z glasbenih odrov, ustvarjanja v studiu, ki so bila zelo dragocena, to so bile velike izkušnje, a ne, sploh na začetku moje glasbene poti, zagotovo drugačna, tudi ko stopim na oder, a ne. Ker jaz vedno pravim, brez vseh teh različnih koncertnih prizorišč, odrov, manjših, večjih, občinstva, manjšega, večjega, ne bi bila danes to, kar sem, ne? Ker te izkušnje te v bistvu naredijo to. Zaradi njih postaneš takšen, kakršen si, a ne? Tako dobre kot slabe. Ena stvar pa seveda vedno ostaja, to je pa ljubezen do prepevanja. To je pa nekaj, kar se nikoli v vseh teh letih ni spremenilo, ne? In bi nekako rekla, da verjamem, da se tudi ne bo, ker to mi je bilo pa res dano v zibelko, se mi zdi. Pa to me je tudi vedno potegnilo ven iz trenutkov, kadar mi je bilo težko. Pa če je bila kakšna situacija, ko sem pa že rekla, zdaj pa ne vem, če bom to zmogla, pa je potem prišel, ne vem, nastop ali pa koncert, pa sem šla od doma, pa je bilo tako vse pozabljeno, ne. Enostavno, ko res čutiš, da nekaj rad delaš, in to se pa ni spremenilo v vsem tem času, no. Če bi rekla, kakšna je bila takrat Nina, pa kakšna je zdaj, je pa v tem segmentu ostala pa čisto ista. In naj traja to. Naj traja. Nas lahko popelješ v zaodrje svojih odrov. Poznamo te iz medijev, to so lepe frizure, nasmehi, lepa oblačila, naličenost, in vse, kar je prikupnega, corkanega, krasnega. Koliko pa je stvari, ki jih mogoče ne vidimo, pa jih kot glasbenica vseeno moraš opravljati, kaj vse moraš voditi, komu poveljevati, s kom se mogoče tudi malce spreti in pobotati, kaj vse je res za tem, kar je vidno v medijih ali pa na družbenih omrežjih. Ja, v ozadju je verjetno veliko stvari, a ne, ki so mogoče očem javnosti skrite ali pa niso predstavljene, ali pa si mogoče tudi premalokrat vzamemo čas, da ljudi tudi popeljemo majčkeno v zaodrje. Tako da lepo, da si malo povprašal, ker jaz vedno pravim, čeprav veliko stvari sama počnem in jih tudi rada počnem, vse počnem rada, kar je povezano z mojo glasbeno potjo, ker se mi zdi, da je to sestavni del tega, kar počnem mene, in vse, kar dam svoji publiki, je seveda tudi od mene odvisno, a ne. Ampak so v ozadju seveda krasni ljudje, ki skupaj z mano soustvarjajo te prelepe koncerte, te nepozabne spomine, za katere sem zelo hvaležna, kljub temu, da se mi zdi, vedno sem govorila, da je ekipa mala, ampak zdaj se mi zdi, da je že kar velika, ker nas je ponovadi, ko gremo na kakšen koncert, že včasih malo manj kot 20, velikokrat pa tudi več kot 20. No, na kakšnih koncertih, kot so bili recimo Stožice, pa tudi okrog 100, ne. Ja. Ampak ekipa, s katero redno sodelujem, je pa približno 20-članska. Na koncertih to, kar vidite v živo, a ne. Zato je seveda tudi ogromno ljudi, ne samo, ki so z menoj na odru, ampak tudi ob odru in ob meni, ne. Torej, to je tvoj band, skupina, spremljevalna, to so tonski mojstri. Tako, tehnična ekipa, kdo še vse? Tehnična ekipa, ki tudi mi pomaga včasih pri kakšnih stvareh, če karkoli za urediti, PR ekipa, management ekipa, čeprav tudi sama sem itak vse to, a ne. Ker vsi vedno pravijo, da jaz enostavno ne morem, da bi karkoli spustila Da ne bi komandirala vsaj malo. Ja, pa ne komandirala, ampak imela malo nadzora, ne.
Mislim, jaz mislim, da je to zelo pomembno, da brez tega sploh ne gre. A ne? Enostavno ne gre, ker tudi kar se tiče samih medijev, pa socialnih omrežij, pa vsega, zato tudi jaz sama te stvari rada urejam, pa vem, kaj se z njimi dogaja, ker tako in tako itak na koncu mene vprašajo, ne? Ker seveda ti pač moraš dati ljudem tisto, kar ti čutiš, a ne? In kar ti misliš in ti poveš, ne mora nekdo za tebe napisati, a ne? Enostavno je težko, da nekdo drug napiše ali pa reče nekaj tako, kot bi ti povedal, ne? Zato poveva, da si avtorica vseh objav ti. Lahko poveva, ali ne smeva. Lahko poveva. Ja, Torej, ker si verjetno to za omrežji dobesedno stojiš ti. Ja, večinoma si res ljudje predstavljajo, da ne, da mi drugi to urejajo. Ne? Tudi jaz sem si do tega tako predstavljal. Ampak naj povem, da tudi to urejam sama. Ampak jaz sem se to, ne vem, tekom življenja, tekom teh 20 let, ker recimo zdaj ta socialna omrežja so prisotna že več kot 10 let, ne, zelo intenzivno. Ko sem začela se s tem ukvarjati že od samega začetka, mi je to ratalo tako spontano, da mi niti ni to breme, čisto iskreno. Če mi je breme ali pa če imam gužvo, potem rajš nič ne objavim. Ne? In sem tudi to kar dolgo časa rabila, da sem sama sebi dopovedala, da nič ni narobe, da tudi če ne. Ker večinoma ti vsi rečejo, ja, pa to moraš objavljati, pa tako. Jaz pa vedno rečem, da če nimaš nekaj za povedati, nekaj za deliti s publiko, neke vsebine, ki bi jo želel deliti, potem je tudi tišina včasih povsem v redu. Ne? In tudi publika to sprejema pozitivno in so veseli, vsaj tako pravijo, ne? Da so veseli, da takrat, kadar je, ne? Da ni nujno, da vsak dan. Ne? Tako da hvala tudi. Hvala. Ja. Da lahko potem sama vse to objavljam. Veliko talentov imaš in tudi to je eden od njih, vsekakor. Ne bova naštevala vseh mejnikov tvoje kariere, jih je bilo res ogromno, Križanke, Tivoli in Stožice. Ja. Prva in edina dama, slovenska pevka, ki je napolnila celotne Stožice. Povej mi, kakšni so bili tvoji občutki, če se izrazim kot športni novinar nekdanji, ko si se spustila po gugalnici na oder? Tisti so bili pa zelo posebni občutki. Če sem čisto iskrena, sem si na vrhu predstavljala 30 metrov visoko nad publiko. Sem razmišljala in si predstavljala, sej zaupaš na ekipi, ki je poskrbela za vso to varnost. Ne? Ampak je prišel delček tiste misli, kaj pa če ne? Kaj pa če padem? Ne? Kaj mi je pa tega bilo treba sploh? Ne? Pa toliko časa sem razmišljala o tem. Ne? Bila sem pred leti na enem koncertu in sem to nekje videla in se mi je to zdelo blazno zanimivo. Ne? Ampak očitno je to povezano s to mojo osebnostjo, tem mojim karakterjem, da rabim skozi malo po robu, skozi bi malo po robu. Gre malo pogledati, kako je to, če se spustiš kar enkrat iz 30 metrov dol nad publiko, pa poješ še med tem, še poješ. Tako da občutek, ki sem pa jaz recimo potem sedela in čakala in 10 minut je to trajalo, preden so začeli tudi še ostali, da so bili vsi naštimani na svojih mestih, režija, ker smo koncert tudi snemali. Sem pa pol gledala in se lepo umirila in sem tak občutek hvaležnosti občutila, da sploh ne znam to povedati. Ko gledaš na celo areno dol, spodaj sem videla band in gledam vse te ljudi, ki so prišli, čist polna arena Stožice do zadnjega kotička. In še te lučke so dobili takrat za pesnice smo imeli, ker so naredili tako ful lepo atmosfero v dvorani in je bilo tako lepo. Sem prav rekla, to so vsi prišli danes, zato ker bom zdaj jaz na oder stopila, pa to je neverjetno. Tako neverjetno lep občutek je. Lahko poveš še kaj? Kakšno zadevo iz zakulisja koncerta? Kako stresno je bilo, ko ste ga pripravljali? Ja, sigurno je bil to eden najzahtevnejših koncertov do sedaj, na moji poti, sigurno.
Same priprave so potekale tako intenzivno tudi zaradi tega, ker smo si seveda sami tako zadali, ne, ker smo želeli pa tudi publiki seveda pripraviti nekaj posebnega, nekaj drugačnega, nekaj, kar mogoče na ostalih koncertih ni možno doživeti. Zato so bile priprave tudi tako intenzivne. Pripravili smo se pa kar več mesecev. No. Več mesecev, Verjamem. zadnji mesec pa sploh zelo, zelo intenzivno. Tako da po tem zaključku, ko mogoče rečeš, zdaj se je pa zgodil koncert, o katerem sem sanjala toliko in toliko let, ne? Vsaj od takrat, ko je bila dvorana zgrajena, ne? Potem pride res en tak občutek, se malo vprašaš, ali pa mogoče pride obdobje, ko rabiš malo časa, da se majčkeno oddahneš, pa malo pogledaš v prihodnost, kaj bi, kako bi, kaj bi želel. Pa mogoče rabiš nekaj časa po takem projektu, da spet prideš nazaj na stare tirnice. No. Ja. Pri meni je trajalo kar ne 2 meseca. Do naslednjega koncerta. Aha. No. Se pravi, toliko časa si imela ustvarjalne koncertne pavze? Jaz sem imela takrat potem, po koncertu v Stožicah, smo imeli do 14. februarja pavzo. Takrat nas je pa čakala potem dvorana Tabor. Že moj drugi razprodan koncert je bil to takrat in enostavno je res, pač si pravim, da je glasba je res zdravilo, ne? Oder je zdravilo, za vse nas, jaz vedno pravim. In če imamo predolgo pavzo, to ni v redu. Zdravilo ali mamilo včasih? Da te malce zasvoji, ali ne gledaš na ta način? Ja, v tem smislu bi lahko bi rekla tudi to, ne? Ker je na nek način ta način življenja, to je način življenja, ne? To je isto, ko če si ti navajen celo življenje živeti tako, pa tako, a ne? In pol kar naenkrat te nekdo vzame nekaj in moraš čisto drugače začeti živeti, ne? Tako da to ti res postane način življenja. Mene velikokrat ljudje vprašajo, pa kako ti to lahko zdržiš, pa cele noči, pa vse vikende, nikoli niste frej. Samo drugače, ne? Mogoče imamo druge ure ali pa druge dneve, ko imamo mogoče malo bolj prosto. Ponavadi ponedeljke dopoldne, ne? So večinoma grejo vsi v službo. Tako, Dina pa doma, na gradišče. Nina pa na gradišče, ja. Ko si rekla način življenja, prosim, povej malce več o tem. Kakšen je nek tvoj povprečen ali pa nadpovprečen dan, ko nimaš nastopa ali pa ko imaš koncert? Zelo odvisno. Ampak recimo, ko nimam nastopa, večinoma zjutraj, jaz res nimam enega dne, da bi bil enak drugemu, no? Ker je pač res toliko različno, toliko so se dnevi med seboj različni in tudi nimam neke rutine, nimam jaz v življenju. Ne? Včasih sem jo imela, tudi kar se tiče samega športanja. Včasih sem imela, ne vem, trening zjutraj ob 7, ne. Ampak nisem mogla več tako živeti. Jaz zjutraj vstanem, pa grem lahko tudi na trening, ali pa ne. Pa grem na trening ob 11, ali pa pol zjutraj delam, ali pa grem zjutraj domov v mojo domačo Ivančno Gorico, ali pa sem pol z družino, ali grem na kakšen intervju, ali imam predstavitev kakšne nove pesmi, odvisno od obdobij, ne. Zdaj, če je malo bolj pestro obdobje, tako kot je recimo trenutno, potem je malo več časa za pripravo na snemanje videospotov, za treninge, za stvari, obveznosti, ki so povezane s pripravami. Ostalo počaka, a ne. Ko pa pridejo malo bolj umirjeni dnevi, sem pa večino časa zelo rada tudi doma in potem doma veliko delam od doma. Ali gremo na kakšen hribček, tako, ali se podružim s kakšno prijateljico. Ali pa paziš nečake. Ali pa pazim nečake, to zdaj tudi počnem zadnje čase veliko. Spet sta ravno praznovala ta velika 2 nečaka rojstni dan. Tako da ja, skušam živeti tako, da zaokrožim vse stvari, ki so mi zelo drage pa ljube v svoj vsak dan. Ne samo tako, bom rekla, kdaj pa kdaj. Kako kljub zahtevni glasbeni poti in karieri, ki ti je, kot si omenila, tako ljuba, še vseeno ohranjaš pristen stik z družino, z očetom, bratom? Zelo enostavno, samo vzeti si moraš čas. Ne. In jaz si ga velikokrat, zato ker so mi, tako kot sem povedala, to pomembne stvari v življenju. Ne. Z bratom sva recimo
Pa ne vem, zihar se ne 3-krat na dan slišva. No. Začetom tudi sigurno vsak dan. Če se kakšen dan ne, je že malo čudno. Ne. Tudi s prijateljicami smo veliko na vezi in splošno vsi moji najdražji. Tudi pravijo prijateljice, da glede na to, kakšen urnik imam, da sem jaz v bistvu glavna pobudnica za to, da se največ vidimo. No. Kar je bil zame kar velik kompliment. Sem bila vesela, no, da so tako. Pa niti nisem vedela, da je to res. Nisem sploh razmišljala o tem, ampak sem pa malo pogledala nazaj, pa sem ugotovila, da res. Jaz v bistvu vsak prost trenutek, če sem kje naokrog, pa če ne drugega, pa za 10 minut, pa da se malo vidimo. Ne. In tako tudi ohranjam stike s svojo družino, tako da se velikokrat se vidimo. Čudovito. Če dovoli se za hipet še vrneva v Stožice, tako kot časovni stroj. Za Jano si pred kratkim v intervjuju povedala, da je šlo pred koncertom marsikaj narobe. A lahko mogoče razkriješ, kaj pa ni šlo tako, kot ste si začrtali, pa ste vseeno zadnji hip popravili? Ja, mi smo imeli za koncert v Stožicah še veliko enih stvari, ki smo jih želeli, da bi se zgodile. Ampak kljub temu, da se nismo, se je veliko stvari tudi zgodilo. Ne. Ampak so bile seveda stvari, ki so zadnji hip bile odpovedane ali pa so odpadle ali pa ni bilo možno to uresničiti, kar smo želeli. Bolj je bilo to povezano s tehnično izvedbo. V to se niti jaz sama nisem toliko veliko spuščala, ampak kar sem pa se, recimo, to so pa tisti potem detajli, zadnji popravki, obleke. Kar se tiče same glasbe pa izvedb, to je bilo, to je stalo tako, kot more. To nekako vedno štima, ampak to je tudi v bistvu osnova. Ne. Pa pridejo neki detajli, ki jih mogoče tudi nismo vajeni za vse ostale koncerte. Ker niso v naši rutini, da jih mi poznamo. Mogoče so to neke stvari, ki smo jih delali prvič, pa so bile za nas nenavadne, ali pa smo delali z novimi ljudmi, pa nismo bili mogoče toliko navajeni in ta način dela. Ne. Take stvari so mogoče malo bolj v ospredje prišle. Ne. Drugače pa bi šlo prav neki fejs narobe, to ne. Hvala Bogu, da je gugalnica ni šla narobe. To pa ja. No, tega me je bilo tudi najbolj strah, če sem čisto iskrena. Ker to je približno nekako tako, ko greš na avion. Nisi več, ni več v tvoji domeni, vse, kar se zgodi. Ne? Gravitacija dela pač. Kako zahtevna šefica si? Dolg požirek, zanimiv odgovor. To bi bilo zanimivo vprašati. Kako bi bilo super, jaz bi tudi zdaj rada slišala izjave od moje ekipe, od benda, da kaj povejo. Si upajo? Ja, pa vse bi povedali, po pravici bi povedali. Ampak jaz mislim, da nisem zahtevna. Da sem v bistvu po eni strani zelo enostavna in zelo imam rada enostavne stvari tudi sama. Rada imam dobre koncerte, rada imam, da izvedemo koncerte, tako kot smo si jih zamislili, ampak da v bistvu vseh teh pripravah in vse, kar že znamo in to, kar smo v bistvu celo življenje delali za to, da pa znotraj vsega tega najdemo pa tudi to sproščenost, to spontanost, to, da si lahko dopustiš, da se nekaj zgodi, kar nisi pričakoval ali pa nisi načrtoval. Da se nekaj zgodi samo od sebe, zato ker je pač se zgodilo v tistem trenutku. Zato se vse stvari ne morejo biti določene vnaprej. Jaz recimo tudi koncertni repertoar, seznam, vrstni red pesmi, ponavadi napišem proti, ne vem, vse bliže koncertu, ponavadi zadnji dan. Kar moje ekipi to ni najbolj všeč, oni bi radi malo prej že vedeli, kaj točno se bo igralo. Ampak res prilagajam vse skupaj svojemu koncertnem prizorišču, tistem, kar nastopam. Tako da, kakšna pa sem, se mi zdi, da je z menoj po eni strani enostavno delati, včasih pa sigurno, da je tudi naporno, pa znam imeti seveda tudi te svoje momente, tako kot verjetno jih imamo vsi, ko imam rada tudi stvari pod kontrolo. Pa če se navežem mogoče na mojo zadnjo pesem iz Čiste trme, znam biti včasih tudi malo trmasta.
Ampak to samo zato, veliko krat bi rekla, da v pozitivni smeri, zato da dosežem tisto, kar sem si želela. In ko nekaj dosežemo, potem dajmo se imeti fajn, pa dajmo uživati, pa vse to, tudi pač izkoristiti te lepe trenutke, tudi zato, da se imamo fajn, ne samo zato, da gremo po domače povedano v službo, ker niti ne dojemamo tega kot službo. Tako da upam, da me imajo za prijazno šefico. Zahtevno prijazno. Zahtevno prijazno. Ja. Včasih sem mogoče še malo preveč prijazna. A res? To so mi tudi že kakšni rekli. Ja. Bi lahko bila malo bolj stroga. Te ne jemljajo resno? Pa ne. Ne vem, ne da me ne jemljajo resno, daleč od tega, ker se mi zdi, da tudi vsak se zaveda, da je del te ekipe. Vsi verjetno tudi dobro vejo, da so zame dragoceni, se jim to tudi večkrat povem, pa verjetno tudi pokažem, ker rada to pokažem. In jaz prav čutim, da vsak da res največ sebe, kar lahko, tudi na odrih, pa v ustvarjanju pesmi. Ko se imamo lepo skupino, ne samo na odrih, ampak tudi takrat, kad gremo kam tako izven delovnega časa, recimo nazadnje smo tekli na smučeh skupaj. Ja, to si pa obeležila na družbenih omrežjih. In jih je bilo prav simpatično videti na tekaških smučkah, ne za inštrumenti. Tako. Prej si omenila pesem Iz čiste trme, eno iz tvojega zadnjega albuma, in za katero si tudi posnela zdaj videospot. Ja. Takole praviš: in iz čiste trme ne bom ti priznala, da sem še tvoja, nisem se vdala, stavim lahko, da bi midva spet znala ujeti občutek za ta trenutek. In ob tem se mi je utrnilo vprašanje, kaj misliš, koliko odnosov zavozimo zaradi trme ali ega? Ja, jaz mislim, da se nam to v življenju lahko velikokrat pridemo v to situacijo. Ne? Zdaj lahko jih zavozimo ravno zaradi tega, ne? Kar si omenil. Zaradi trme, zaradi ponosa, zaradi ega, zaradi nekega svojega prepričanja. Če nam je zdaj v življenju žal, zato vedno se najde način, da lahko to popravimo. Ne? Včasih je mogoče za nekatere stvari tudi prepozno. Ampak pesem Iz čiste trme govori pravzaprav res o tej preizkušnji, ne? Na tej poti, kateri se lahko velikokrat v življenju najdemo. Ne? In zdaj je vprašanje, a se bomo potegnili malo nazaj, pa videli v odnosu tiste lepe stvari, ki so nas v bistvu povezale skupaj, se spomnili, zakaj smo sploh skupaj, zakaj smo se sploh našli. Ne? Ali je bolj pomembno to, da enostavno neke stvari ne želiš priznati, vztrajaš na svojem, si samo ti tisti, ki si pomemben v življenju, ali je v odnosu pomembno več od tega. Ne? Jaz bi rekla, da je pomembno več od tega. Kako ti narediš ta korak nazaj, kadar je treba, seveda? In gledaš stvari bolj z višje perspektive, poskušaš najti širino? Ja, z leti sigurno drugače gledam na to. Ne? Z leti starejši kot si, druge stvari tudi ceniš, druge stvari so ti pomembne. Včasih smo gledali na stvari s povsem drugačnimi očmi, kot mogoče zdaj. Ne? Kaj šele bo, ne vem, mogoče čez 10-15 let. Ne? Zato se tudi zelo rada pogovarjam s starejšimi, mogoče s tistimi, ki so v življenju dobili kakšno dragoceno izkušnjo več, ki ti mogoče s kakšnim nasvetom znajo malo osvetliti nekaj, kar ti še mogoče ne znaš videti ali pa ne zmoreš videti. Ma nisi še pripravljen na to. Ne? Tako da jaz se velikokrat znam malo ustaviti, pa si reči, ok, zdaj malo zadihaj, premisli, pa ne še takoj narediti tistega koraka naprej. Ne se zaleteti v nekaj, kar ti bo mogoče žal v življenju. Ne? In to je na splošno, ne samo v odnosih,
ampak tudi na moji glasbeni poti. Ne. In to je pravi način, po mojem mnenju, tudi zato, da lahko z nekom uspeš, ne, na dolgi rok, da lahko delaš v enem okolju, v katerem se dobro počutiš. Ker tudi recimo delovno okolje, to je bilo za mene ena zelo pomembna stvar, ker sem jo tudi pred leti želela malo raziskati sama pri sebi, kako in na kakšen način si želim živeti, delati. Ker v bistvu tudi petje, pa moja glasbena pot, to je tako močno prisotno v mojem življenju, to je v bistvu res pač moj način življenja, da enostavno se moram zjutraj zbuditi vesela, srečna, nasmejana in biti obdana z ljudmi, ki mi to isto vračajo in ki jaz to isto njim dajem. In da smo v bistvu vsi skupaj zelo veseli, da lahko delamo skupaj. In da se veselimo teh lepih skupnih zgodb. To se mi zdi zelo pomembno. Ne samo, da na koncu rečemo, aha, naredili smo to, pa to, pa to, gremo domov. Ne. Ampak da imamo tudi ob tem še tudi lepe spomine. Kaj smo pa še drugega, kaj doživeli lepega? Ne? Ja, Kaj smo pa dali drug drugemu? Ne moreš stopiti na oder in publiki, ki te je prišla poslušati, reči, no, lejte, danes si mi pa malo ne da, jaz bom sicer odpela tehle 20 komadov, no, ampak lejte, presežek ne bo, jaz bom, tole bo solidno, spodbudna dvojka in grem dol. Pričakujejo nasmeh, pričakujejo energijo, pričakujejo Nino. No, ampak recimo en tak lep primer je bil recimo prav pred kratkim na koncertu v Murski Soboti. Ne vem, če se mi je že kdaj zgodilo, da sem se tako slabo počutila na dan koncerta. Ne. Ponavadi se vedno dobro počutim. Tokrat pa ne vem, imela sem res preveč stvari mogoče v zadnjih dneh in še poleg tega sem še nekaj trenirala, pa ker nisem si dala mir. Skratka, non-stop nekaj v pogonu in se zjutraj zbudim, pa še planeti so bili malo, so se začeli okrog obračati, pa krvava luna, pa ne vem, kaj vse bo takrat, tisti dan. Aha. No, in jaz sem se zbudila res zelo slaba. To se mi je prvič prav zgodilo in sem poklicala svojo ekipo in sem rekla, jaz se tako slabo počutim, ne vem, če bom lahko danes vozila sploh na koncert. Ne. Dejansko sploh nisem vedela, da bom lahko vozila ali ne. No, in to mi je bilo pa tako lepo, ker vedno rečemo to, evo, vse je lepo vse to skupaj doživeti, ampak kaj pa takrat, ko pridejo težki trenutki? A imamo takrat ob sebi ljudi, na katere se lahko res zanesemo, pa da to razumejo, pa da ni nič težko. In sem bila prav vesela, ker sem dobila prevoz do svojega koncerta. So tako lepo za mene poskrbeli, cela ekipa. In naredila sem še tonsko vajo, potem sem se pa usedla v garderobo in ta energija je kar začela prihajati nazaj. Tako da, ko sem jaz stopila na oder v Murski Soboti, to je bil za mene en izmed najboljših koncertov v mojem življenju. Ne. Najboljših koncertov na moji 20-letni poti. Mislim, ne, kaj se zgodi iz enega takega jutra, ki misliš, da ne boš zmogel nič, ne, do česa pride lahko zvečer. Ne. Je pa res, da si moramo upati prositi za pomoč in včasih spet malce znižati svoj ego v smislu, jaz sem močna, jaz sem Nina, jaz lahko vse sama. Vedno. Ja, tudi to je bilo na nek način kar težko opraviti ta klic. Priznam, ne? Zato ker tudi za me ni bilo navadno, da jaz ne bi mogla recimo, da bi težko peljala na koncert. Ne? To se res redko zgodi. Ne? Pa tudi večinoma si tudi seveda mogoče kdo predstavlja, da me vozijo na koncerte, pa da jaz lepo sedim na zadnjih sedežih. Ne. Jaz se zelo rada vozim. Mene pot pomerja, jaz vmes poslušam kakšne komade, razmišljam, pišem scenarije za nove videospote, dobivam ideje za koncerte, poslušam kakšne svoje izvedbe pesmi, pa dobivam ideje, kako bi to na odru lahko še predstavili mogoče na drugačen način. Na poti dobivam največ idej, recimo tudi za svoj prihajajoči koncert ob 20. obletnici. Največ. Tudi med potjo napišem kakšno pesem. Tudi to se je zgodilo 2 meseca nazaj, ki boste lahko slišali na moji novi plošči. No, tako da, zanimivo. Ja, kam si se peljala, ko je nastala ta pesem? Dobro vprašanje. Veš, da ne vem. Ampak mislim, da z nekaj Štajerske proti Ljubljani. Torej besedilo nastaja ali melodija? Melodija.
največkrat melodija, besedilo pa koščki. A ne, jaz ponovadi vedno, če napišem pesem, tudi hkrati že vem tematiko, o kateri bi rada pela. Pride tematika, se lahko predstavljam samo sebe na odru, kako izvajam to pesem. Se utrnejo take misli, pride ena taka lepa. Ljubezen, jaz rečem. Ja. Kako razdeliš, katere elemente pesmi boš napravila, ustvarila sama, kaj pa delegiraš drugim? To pa zelo spontano. Pesmi se rojevajo ob naših koncertih, karkoli počnemo. Sodelujem zelo rada tudi z ekipo, s katero sem na odru. Zelo rada sodelujem tudi po avtorski plati, tako da skupaj pišemo pesmi, besedila, aranžmaje v studiu. Sodelujem pa seveda tudi z drugimi avtorji glasbe, s katerimi smo povezani že od samih začetkov. Teh avtorjev in teh lepih sodelovanj se je zdaj nabralo res veliko, ne. Eno izmed najlepših, pa tudi najdaljših je bilo zagotovo sodelovanje s producentom mojih 5 albumov, to je bil Martin Štibernik. Vedno sem ga vesela, ko ga srečam. Martin je bil tudi gost na mojem koncertu v Stožicah, sva zapela skupaj pesem Tvoja kri. To je v bistvu moja najbolj osebna pesem. Pa čeprav jo nisem napisala sama, napisal je Martin, je v bistvu to ena takšnih pesmi, za katero bi lahko rekla, da sem jaz sama napisala vsako besedo, ne. Ker je on takrat v tistem obdobju mojega življenja tako začutil mene in mojo zgodbo in moja čustva in nekaj, kar sem jaz v sebi tako globoko držala, pa nisem mogoče mogla povedati, ne. To je bilo takrat povezano zelo z mamino boleznijo, ne. Eno takšnih sodelovanj je tudi sodelovanje z družino Vlašič. Matjaž in Urša Vlašič, o katerima sem prej govorila, sta že napisala mojo prvo pesem. Ena zelo lepa stvar je ta, da je v bistvu pa zadnjo pesem z naslovom Iz čiste trme, glasbo za to pesem napisal pa njun sin, Maj Vlašič. Aha. Ja. In zadeve gredo naprej. Ja, evo, grejo naprej. Kako pa razporejaš koncerte? Kdaj rečeš, zdaj jih je pa premalo, ali pa zdaj jih je mogoče preveč, kaj je ravno dovolj? Kaj je tista zlata sredina zate? Zdaj sem ugotovila po tem, ko sem imela januarja januar, februar frej, ko ni bilo koncertov, da to ni preveč dobro zame. Okay. Sicer imam tudi rada pavze, pa sem to pavzo tudi izkoristila za priprave na snemanje videospota, pa nove pesmi so se začele ustvarjati v studiu. Ampak se mi zdi, da če ne bi imela tudi nastopov, ne, še ostalih koncertna pavza sicer bila, imela sem še veliko drugih nastopov, ampak če ne bi imela nastopov, bi bilo pa že kar malo težko, bi pa fejst že pogrešala, ne. Tako da band me je že kar malo grdo gledal, moram reči, po 2 mesecih. Ko smo zdaj vsi ful veseli, ko smo spet nazaj, ne, meseca marca. Ampak enostavno tudi priprave na ta koncert ob 20. obletnici zahtevajo veliko časa in če si non-stop seveda tudi na koncertih, pa si skozi aktiven, ne, enostavno potem zmanjka časa pa zato, da se ustaviš, pa da razmisliš, kaj si želiš dati svoji publiki, ne, na koncertu. In da lahko tudi te stvari nekako se rodijo v miru, da nastanejo novi aranžmaji, nove pesmi. Koliko koncertov recimo mesečno ali pa tedensko si imela največ? Tedensko. Pred leti, recimo, če se spomnim še leta 2017-2016, takrat sem imela poleg vseh svojih koncertov še predstave muzikala Cvetje v jeseni. Ja. Jaz pa takrat ne vem, kako sem to vse zdržala, ampak jaz sem imela recimo po 2 koncerta sigurno na teden, pa še kak nastop, pa še 2 predstavi recimo, ne. Mi smo imeli v tistem obdobju več kot 80 ponovitev, ne, muzikala, tudi Cvetje v jeseni, pa še vsi koncerti redni, ne. Tako da potem leta 2018 sem imela eno tako prelomno leto, ko sem se odločila, da tako v takem tempu ne bo šlo naprej, oziroma če bo šlo, da ne bo peljalo v dobro smer, ne. Takrat sem se potem odločila za to, da zmanjšam tudi količino svojih koncertov, da si malo bolj organiziram svoj urnik, da malo bolj pazim tudi na svoje glasilke,
da je to zelo pomembna stvar, a ne, zame. In zdaj recimo en koncert na teden je za mene idealno. Tako, en koncert na teden. To je to. Včasih tudi dva, ampak rajše vidim, da eden. A ne. Da potem tudi, ko se zgodi ta koncert, da potem se cel teden še jaz to spominjam, podoživljam, gledam slike, videoposnetke. Če imamo 2 koncerta zaporedoma, ne, že to potem majčken, je to malo drugačne, ni več isto. Ja. Je že taka dvojna doza vsega. Ne. Tako da ena doza na teden malce preveč vrhuncev. Idealna. Ja. Kako se je skozi leta spreminjala sporočilnost tvojih pesmi, katera je poleg Moje krvi najbolj tvoja? Ja, skozi leta so sigurno tudi besedila pesmi drugačna. Mogoče sploh zadnji album Nina je po tej plati po sporočilnosti drugačen od recimo njegovega predhodnika, ki je imel pa naslov enostavno samo Nina. In če je bil moj album Nina, album, ki sem ga jaz v tistem obdobju življenja zelo potrebovala zase, da mi je dal moč, da mi je dal nek pogum, ker tudi to sem ugotovila, da so vse najbolj pozitivne pesmi nastale v najtežjih obdobjih mojega življenja. Res? Ja. To je taka zelo zanimiva stvar. Povej nam malce več o tem. Ja, recimo, prav to sem ugotovila, ne, da kdaj nastajajo pozitivne pesmi? Takrat, ko jih človek potrebuje. Ne? In vse te pesmi so nastale takrat, ko sem jaz šla mogoče čez kakšne spremembe v življenju, preizkušnje, in potem sem si pela: ti to zmoreš, ti to znaš, verjemi vase, ne obupaj. Ne? In lepo je to tudi opazovati, pa spremljati, pa dobivati seveda sporočila tudi strani publike, kako jim v določenem obdobju življenja pesem pomaga, jim da pogum, ne, da naredijo tisti korak naprej. Ali pa recimo pesem Nina, ne. Koliko žensk mi je, predstavnic ženskega spola mi je pisalo, ne. Mogoče... Pa ne samo soimenjakin si predstavljati. Ne samo soimenjakin, ja. Ampak jaz se prav spomnim to pesem, ki sem jaz prvič odpela na koncertu. A ne. Meni je bilo, priznam, ni mi bilo tako enostavno odpeti prvič pred publiko. Zakaj? Zato, ker to zahteva tudi nek pogum, da ti mogoče samo sebi zaupaš, da lahko, da zmoreš, da sebe postaviš na prvo mesto, da imaš sebe rad. Da, če mogoče v enem obdobju življenja nekdo ne verjame vate, pa da ti verjameš vase. Da se pobereš, tudi kadar je težko. Ker pride ena taka težka preizkušnja v tvojem življenju, da greš čez to in rečeš: ne, grem naprej, vem zakaj, vredno je. Ali pa pesem Lepa si. Tej pesmi sem pa tudi dolgo časa sanjala, priznam. In to je pa ena pesem, ki pa vedno meni nasmeh na obraz nariše, pa tudi publiki, ki jih vidim. Ali pa ironija, prijateljstvo. Ja. To se moramo prav še posebej zahvaliti Urši Vlašič. Ona je napisala to besedilo. Ko sem jaz pisala to pesem, se spomnim, jaz sem imela kreno izmišljeno besedilo v španščini. In je bilo ves čas tu, tu, ne ti, v španščini tu. In je bilo skozi tu. In potem sem vedela, da v slovenščini bo nastala ena pesem, ki bo imela recimo besedilo, ki bo posvečena eni osebi. Ampak nisem še vedela komu, ne? In sem skozi imela pred sabo, da bom govorila ti, ki mi to pa to, ti, ne? Potem je pa ona to obrnila v bistvu v prijateljstvo, ker je vedela, da mene povezuje tudi eno tako res dolgoletno prijateljstvo, ne? Prav s puncami iz mojega domačega kraja. In kako je to na en tak res lep način ona to besedila, ne? Mislim, potem pa še spontano videospot, ki je nastal, in spomini, ki bojo pač ostali res za vse življenje. Čudovito povedano. Povej mi,
mogoče malce sva si že nakazala to v prejšnjem odgovoru, vendar vseeno sem si pripravil vprašanje. Najtežji trenutki v umetniškem in osebnem življenju. Kaj te je tisto, kar te je najbolj izklesalo? Ja, mogoče je bila najtežja preizkušnja seveda kot osebo, a ne, izguba mame, ne, in vse to, kar sem jaz mogoče doživljala kot deklica, kot najstnica, ampak jaz tudi na te stvari gledam tudi iz pozitivne plati, ker mi je dal ogromno enih lepih in dragocenih izkušenj, ki jih mogoče pa drugače v življenju ne bi dobila, ne. Če ne bi to prišlo v moje življenje, oziroma če ne bi jaz bila v bistvu na tej preizkušnji, ne, ali pa tej izkušnji življenjski, ki me je takrat doletela pri mojih 21 letih. Tako je to sigurno. Pa to, da sem kot 16 let stara punca prišla v te velike studije Televizije Slovenija, to je bila tudi velika izkušnja, ker si mogel biti zelo močen v resnici. Pa potem, ko enkrat stopiš na samostojno glasbeno pot, izgledaš še kar enostavno, ne? Ampak mogoče ostati na njej pa ni glih tako najbolj enostavno, ne? Ja. Tako da vse te izkušnje, pa tudi seveda ljudje, ki so bili zelo dragoceni in ki še vedno so, od katerih sem se učila, katerih smo skupaj nekako soustvarjali to lepo zgodbo. Jaz ne rečem zgodba, ker to je zame zgodba, ne, ki traja 20 let, pravljica, ki traja 20 let. Ne. Mogoče ljudje, ki danes z njimi več ne sodelujem tako pogosto, ali pa se mogoče niti ne srečamo več, ali pa so prišli samo v moje življenje, pa so šli. Tudi oni so mi zelo dragoceni. Bili v tistem trenutku in še danes so mi, ne. Zato, ker jaz imam zelo rada spomine in velikokrat se spominjam in rada obujam spomine, sem nostalgična zelo, ne. In sploh ob kakšnih takih pomembnih prelomnicah se rada ozrem tudi nazaj, pa se spomnim na neke koncerte, ki so se zgodili, ne, in si rečem, če ne bi bilo danes, če ne bi bilo tistega, potem danes ne bi bilo tega, ne. Tako da to so vse kamenčki v mozaiku 20-letne pravljice. Ker v življenju ne moremo jemati samo bombončkov, ne. Moramo tudi kaj bolj Sigurno, da grenkega včasih. absolutno. Zelo si srčna in skromna, ampak dejstvo je, da si zelo priljubljena. Kako se naučiš ljudem reči ne, ko je treba? Ja, enostavno, da rečeš, zato ker seveda ne moremo narediti vsega in to sem se tudi jaz z leti naučila, da poslušam sebe in da vem, kaj lahko, česa pa ne zmorem enostavno, ker tudi jaz bi vse stvari naredila, če bi jih lahko, ampak veliko stvari pa ne moreš vsega. Predvsem pa, kar se mi zdi ena zelo pomembna stvar, je, da mi takrat začnemo skrbeti zase, ali pa si postavljati neke prioritete, ali pa spremeniti način življenja, kadar se nam nekaj zalomi, ne? Ali pa kadar nas nekaj v življenju preseneti, šokira in takrat pa rečemo, to je bil opomnik, zdaj moramo pa nekaj spremeniti, a ne. Jaz sem si pa tudi s to izkušnjo, recimo leta 2018 sem imela malo težave z glasilkami. In takrat sem si tudi sama sebe obljubila, da bom na malo drugačen način živela, ne. Mogoče sprejemala neke odločitve v življenju, ne. Ker je takrat potrebno, kadar si okej, kadar je vse normalno, za to poskrbeti, ne takrat, kadar pride do težav, ne. Ampak to v bistvu težko ljudje razumemo, a ne. Ker se kaj pa, se je vse v redu, ne, se zmoreš, ne. Zakaj pa ne še en koncert, recimo, ne. Se si čisto okej, jaz sem okej, jaz bi tudi da rada že naprej okej, ne. Tako da To bi tudi jaz lahko bil noben- vers komada, A ne? še naprej okej. To ima pa že Mogoče. Jan. A ja. Jan ima pa, daj povej, si okej. Ja, malce drugače, pardon. se Ampak to, opravičujem. no, da tudi jaz hočem to povedati, da jaz tudi nikoli nobenemu ne zameram, če mi reče ne, me včasih prizadene, ali pa če recimo bi se z nekom ful želela sodelovati, pa takrat v tistem obdobju nekdo nima časa ali pa ne zmore.
se mi je težko, ker si želim s to osebo sodelovati, ne, ampak razumem. A ne. In mi je ful lepo, ker nekdo tudi zna meni reči ne, zato ker vem zakaj. A ne. Kako pa si se naučila povedati, sporočiti stvari, ki si jih drugi ne želijo slišati, ampak so nujne? Ja, glede tega sem pa zelo zadržana. Pa jaz ful ne želim dajati drugim nekih nasvetov ali pa da bi jim neke stvari govorila. Kaj pa vem, včasih, mogoče ljudem, ki so mi zelo blizu, ja. Potem sem znala, da sem zelo iskrena, da povem tako, kot si mislim, kar se mi zdi tudi prav in tudi jaz rada to slišim, da mi ljudje povejo po pravici tako, kot je. Ampak načeloma pa se ne rada vmešavam v življenje drugih. A ne. In tudi če vidim, da mogoče neke stvari, da nekdo živi na nek način, ki mogoče meni ni najbolj blizu, pa da me neke stvari motijo, se ne bom vpletala v njegovo življenje s tem, da bi mu jaz po domače povedala nekaj solila, pa pametovala. Bolj sem imel v mislih morda, ne vem, kako povedati kakšnemu članu ekipe, take ali drugačne, da pa z njim ne boš več sodelovala, pa si morda on to še vedno želi ali pa kaj podobnega. Aha. Brez komentarja. To se sicer zelo redko zgodi, ampak tudi to se je zgodilo že v preteklosti, ja, to je res. Večinoma je to težko, zato ker zelo redko se zgodi, da si to zares želiš, ne? Včasih te neke okoliščine pripeljejo do tega, ampak tudi to se ne zgodi čez noč, ne? Tudi neka sodelovanja, ki so se prekinila, je bil to nek čas, ki se dolgo časa pripravljal na to, ne? Ali pa recimo tudi stvari, ki me mogoče motijo, povem, večkrat povem, ne? Večkrat izrazim neko mogoče zadovoljstvo, ki se v tistem trenutku pač zgodi, ne? Ali pa ga začutim, pa večinoma je to tako, da stvari potem rešimo, skozi pogovor se veliko stvari reši, ne? Včasih pa tudi to ne gre, ne? Takrat pač žal moraš prekiniti neko sodelovanje. Jaz vedno rečem prekiniti, zato ker si v življenju nikoli ne želim zaključiti nekega sodelovanja za vse življenje, ampak je mogoče samo prišel čas, da grejo naše poti za nekaj časa narazen, pa verjamem, da bojo spet kdaj prišle skupaj, ne? Ko bo čas za njih. Pomembno je poimenovati stvari s pravim imenom. Zdaj pa eno vprašanje, ki se ga boš gotovo zelo razveselila. Kaj nas čaka na tvojem koncertu ob 20-letnici v Ivančni Gorici, 20-letnici kariere, seveda 20. junija na nogometnem stadionu? Prva bo ta obletnica posebna že zaradi tega, ker bo pri meni doma. Tako da enkrat za spremembo jaz rečem, ker jaz non-stop koncertiram po celi Sloveniji, ne? Pa da mogoče vi lepo vabljeni, da pridete enkrat k meni domov, v mojo domačo Ivančno Gorico. Jaz sem si želela res to praznovanje, to obletnico obeležiti doma na domačem stadionu, stadionu moje mladosti. To idejo mi je dal moj zelo dober prijatelj, tudi domačin. Enkrat mimogrede med tistim popolnim zaprtjem v času korone, ker je vsako leto delam tradicionalni koncert v športni dvorani, pa je rekel, no Nina, ko se boš pa vrnila nazaj na odre, boš pa lahko kar na stadionu naredila koncert. Mislim, da bo pravi čas za to. No, potem je prišla pa še Hala Tivoli, pa Stožice, potem pa 20. obletnica in sem rekla, no, mogoče je pa zdaj res čas za to. Tako da se zelo veselim že iz tega vidika, ker je to sigurno domač koncert nekaj posebnega, ampak še lepše bo to, ko bom lahko praznovala pravzaprav celotno publiko iz vse Slovenije v domačem kraju, ne. In priprave na ta koncert že zelo intenzivne, potekajo v polnem teku. Pripravljamo tudi nove aranžmaje za naše spremljevalne glasbenike. Z menoj bo seveda kar velika spremljevalna zasedba. To imam že tako veliko spremljevalno zasedbo, potem na večjih koncertih pa še dodatno, ker je pač to meni nekaj najboljšega imeti
sebi žive spremljevalne glasbenike. In so ostalo odrsko produkcijo, ne, ki je povezana s pripravami na ta koncert. Kakšno presenečenje, zagotovo, se veste, jaz vedno rada presenetim svojo publiko in tudi tokrat se bom potrudila, da bi skupaj lahko preživeli en lep večer. No. Ampak seveda brez vas ne bo šlo, ne, tako da lepo vabljeni. Tukaj bova naredila piko, spoštovana Nina. Ja, imaš ti tle uro, nekaj skozi gledaš gor. Nisem pozoren. Hvala lepa za obisk v studiu in tale nadvse prijeten klepet. Vam pa najlepša hvala za pozornost. Z nami je bila ena in edina Nina Pušlar. Iskrena hvala. Srečno. Hvala. Srečno.